Spoštovani, danes vam bom predstavil spremembo odloka o začasnih ukrepih za preprečevanje in obvladovanje okužb z boleznijo COVID-19. V zaključku pa se bom dotaknil tudi vojnih razmer v Ukrajini in posledično ukrepov v slovenskem zdravstvu. Kar se tiče epidemiološke situacije, so razmere relativno ugodne. Dnevno potrjenih primerov je bilo danes oziroma včeraj 1823, kar je glede na okužbe iz srede, izpred tedna dni, 536 manj oziroma 23% manj kot pred tedno dni. Od 1. marca letos se je število COVID-19 pacijentov na intenzivni terapiji znižalo pod 100. Danes je tako ta številka 87, hkrati pa smo imeli v enoti intenzivne terapije danes 61 intubiranih. V tem tednu smo tako zaprli dve enoti intenzivne terapije, in sicer enoto intenzivne terapije COVID oddelka v splošni bolnišnici Slovenj Gradec in pa v splošni bolnišnici Izola. Zaradi teh ugodnih trendov smo danes na vladi sprejeli dodatna sproščanja oziroma prilagoditve ukrepov, ki jih je predlagala stroka. Skladno s stališčem posvetovalne skupine smo tako za izjemo od uporabe zaščitnih mask določili učence, dijake, študente in učitelje. To velja za ves čas izvajanja vzgojno-izobraževalnega programa. Maske pa morajo še naprej ostati in nositi dijaki ter študenti ter tudi učitelji, ki so vključeni v izobraževalni proces pri izvajalcu, naprimer klinična praksa oziroma klinične vaje v zdravstvenih in pa socialnih zavodih. Nova pravila državam članicam omogočajo, da poleg pozitivnega rezultata testa na PCR izdajo potrdilo o prebolevnosti na COVID-19 tudi na podlagi pozitivnega rezultata hitrega antigenskega testa. Odlok za to na podlagi te spremembe uredbe Evropske komisije določa, da se lahko digitalno COVID potrdilo, se pravi digitalno evropsko COVID potrdilo, izda tudi na podlagi pozitivnega rezultata hitrega antigenskega testa v izogib kakršnikoli nevšečnosti pri prehodu iz izdajanja hitrega oziroma iz izdaja digitalnega COVID-nega potrdila na podlagi PCR testa in na podlagi hitrega antigenskega testa, pa ta sprememba velja od 30. januarja letos dalje, ter na ta način odpravlja prehodno obdobje med 29. januarjem in 1. februarjem, ko so imeli prebivalci nekaj všečnosti pri prehodu iz enega na drug sistem. Jasno določamo izpolnjevanje pogoja PCT pri izvajalcih zdravstvene dejavnosti in socialno-varstvenih storitev ter v zaporih in prevzgojnih domovih. Ta sprememba v odloku je seveda potrebna zato, saj testiranje s hitrimi antigenskimi testi za omenjene zavode oziroma izvajalce pomeni kritje iz proračuna Republike Slovenije. Če izvajalec testiranje obiskovalcev nadomesti s samotestiranjem, pa sam zagotavlja sredstva za samotestiranje. Izjema glede izpolnjevanja PCT pogoja v prej navedenih institucijah pa seveda velja še naprej pri zagotavljanju javnega reda in miru, varnosti in obrambe, nujnih zdravstvenih storitev, nujnih postopkov socialne in družinske problematike, zaščite in reševanja ter individualne verske duhovne oskrbe. Kar se tiče epidemije, je pomembna novost tudi ta, da smo včeraj v Slovenijo prijeli cepivo Nuvaxovid, proizvajalca Novavax. Gre za proteinsko cepivo, ki je izdelano z biotehnologijo in je zato drugačno od mRNA in vektorskih cepiv. Deluje tako, da telo pripravi na to odgovor in se brani dejansko proti COVID-19.
Cepivo je registrirano za uporabo pri osebah starejših od 18 let. Zato za učinkovito cepljenje, za učinkovito zaščito sta potrebna dva odmerka cepiva, seveda pa se ta odmerka data v presledku najmanj 3 tedne. Cepivo je bilo že razdeljeno cepilnim centrom, ki so le to naročili, tako da lahko praktično nemudoma pristopite k cepljenju z omenjenim cepivom. Za cepljenje in zaščito ni nikoli prepozno. Vsak odmerek in vsak od nas šteje. Zato še enkrat vabim vse tiste, ki morda bolj zaupate tej vrsti cepiva, da se odločite in se cepite. Seveda pa so tudi vsa ostala cepiva, ki so na voljo v Sloveniji, varna in učinkovita. Evropska agencija za zdravila pa je v četrtek, 24. februarja, priporočila Evropski komisiji odobritev tudi uporabo cepiva Comirnaty oziroma Pfizer tudi za poživitvene odmerke za mladoletnike stare od 12. do 17. leta, ter hkrati tudi uporabo cepiva proizvajalca Moderna za otroke od 6. do 11. leta v polovičnem odmerku. Posvetovalna skupina za cepljenje je zato skladno s tem posodobila priporočila in omogočila, da tudi v Sloveniji pričnemo pri starostni skupini od 12 do 17 let cepiti s poživitvenim odmerkom, hkrati pa tudi v starostni skupini od 6 do 11 let pričetek cepljenja z cepivom Moderna. Pretekli 2 leti smo šli skozi težko obdobje pandemije, ki ga nihče od nas noče ponovno podoživeti in zato ga gotovo ne bomo pozabili. Žal pa se v zadnjih 2 letih vse ni zaključilo. Vedno znova se soočamo z novimi izzivi in v teh dneh je predrati nova kriza. Ko gledamo dogodke in posnetke, se nam seveda pri tem para srce. Situacija pa je samo ukrepila naš pogum in odločnost, da nudimo pomoč vsem, ki jo potrebujejo. To našo zavezo iz pandemije bomo vedno uresničevali tudi naprej. Zato smo se v zdravstvu že začeli pripravljati na morebitno krizo in prihod beguncev. Vlada je že predhodno na sejah vlade sprejela sklep, da so državljani Ukrajine, ki so zaradi vojnih razmer vstopili v Slovenijo, upravičeni do nujne medicinske pomoči in neodložljivih zdravstvenih storitev. Zdravstveno varstvo žensk vključuje tudi zdravstveno oskrbo v nosečnosti in ob porodu. Prav tako so do zdravstvene oskrbe upravičeni tudi otroci in mladostniki. Plačnik teh zdravstvenih storitev in predpisanih zdravil pa bo Ministrstvo za zdravje. Aktivirali pa smo tudi pripravo na izredne dogodke, ki se lahko zgodijo v slovenskem zdravstvu zaradi informacijskih ali, ki bolje rečeno, kibernetskih napadov ter eventualnega pomankanja električne energije oziroma izpada delovanja električnega omrežja. Bolnišnice, zdravstveni domovi, dispečerska služba zdravstva in pa lekarniške veletrgovce smo pozvali, da dodatno preverijo delovanje njihovega informacijskega sistema, njihovih komunikacijskih sistemov, ter da so dodatno pozorni na vsa morebitna odstopanja. Ravno tako smo bolnišnice pozvali, da preverijo ključne zaloge, se pravi zdravila, medicinski material, medicinske pripomočke in ostale, ki jih imajo in ki jih potrebujemo za reden potek oziroma delovanje zdravstva. Zato je pa seveda ključno to, da ugotovimo, za koliko časa imamo zalog pri normalnem delovanju našega zdravstva, v primeru, da seveda mednarodne trgovske verige ne zdržijo oziroma da se iz takšnih ali drugačnih razlogov podobno kot ob začetku leta 2020 prekinejo. Seveda pa smo od bolnišnic pridobili tudi podatek o vzdrževanju generatorjev
in obsegu izvajanja zdravstvene dejavnosti, ki jo lahko izvajajo, če pride do izpada elektrike. Kajti, kot veste, bolnišnice in določeni zavodi, vsi zdravstveni domovi z nujno medicinsko pomočjo morajo delovati 24/7, 365 dni v letu. Preverili pa smo tudi dobavne verige in oskrbo z medicinskimi pripomočki in zdravili pri veletrgovcih. Skupaj z Ministrstvom za obrambo Republike Slovenije, uradom za zaščito in reševanje in seveda civilno zaščito preverjamo možnost oziroma možne oblike pomoči Ukrajini ter njenim prebivalcem, ter tudi izvajamo vse druge potrebne aktivnosti za zaščito zdravja, državljank in državljanov. Spoštovani, cel svet težko razume dogajanje v Ukrajini, saj kot veste, je do zdaj po nepotrebnem umrlo večje število ljudi, številna življenja nedolžnih pa so ogrožena. Ostro obsojam napade agresorja Rusije v Ukrajini. Morda v zdravstvu še težje, kot kjerkoli druge, razumemo vojne grozote. Vsakodnevno uresničujemo svoje osnovno poslanstvo. Rešujemo življenja in se zavedamo, da je življenje slehernika sveto. Nasilje se lahko vedno ustavi, če nas vodita humanost in spoštovanje osnovnih človekovih pravic. Tega upanja nikoli ne bom izgubil. Naj se nasilje v Ukrajini ustavi še danes. Najlepša hvala. Ministru se zahvaljujem za to predstavitev, sedaj pa je čas za novinarsko vprašanje. Prvo vprašanje ima novinar Slovenske tiskovne agencije. Prosim. Ja, pozdravljeni tukaj doma na Dale iz STA. Če se lahko še vrnemo malo nazaj na te ukrepe, mislim, da sem vas slabo razumel, pa povejte, če sem pravilno razumel. Se potem to sproščanje poleg mask nanaša samo na to, da boste plačevali obiskovalcem in tistim, ki prestajajo zaporno kazen v zaporih, testiranje, ali se kakorkoli na drug način spreminja pogoj PCT, ki je zdaj pač veljal v zaporih, v bolnišnicah in v socialno-zdravstvenih zavodih? Če lahko to, prosim, še enkrat razložite. Ja, hvala za vprašanje. Samo izvajanje oziroma zahtevanje protokola PCT se ne spreminja. Spreminja se edino priznavanje PCT-ja v teh inštitucijah, saj po eni strani le to je financirano v primeru izvajanja hitrih antigenskih testov iz strani proračuna, vkolikor pa inštitucija to izvaja sama s samotesti, pa je dolžna za financiranje teh poskrbeti sama, vendar seveda negativni test oziroma izpolnjevanje pogojev na podlagi tega testa potem ravno tako velja kot izpolnjen PCT pogoj za ta obisk v domu starejših občanov oziroma v javnozdravstvenem zavodu. Hvala. Novinar Slovenske tiskovne agencije ima še eno vprašanje. Ja, mene še zanima glede šol, zdaj maske se ukinjajo, če lahko poveste, od kdaj bo veljala ta odločitev in pa kaj bo glede mehurčkov v šolah, bojda še vedno veljajo navodila, da se učenci iz različnih razredov ne smejo družiti, da je pač tudi pouk tako organiziran, a bo to še naprej veljalo, to priporočilo? Hvala. Kar se tiče seveda nošenja mask oziroma ukinitve tega ukrepa v šolah, ta začne veljati s ponedeljkom. Drugo, kar pa je pomembno, pa seveda z vidika preprečevanja širjenja okužb in zagotavljanja normalnega delovanja šol, da ne rečem šolstva, pa seveda še naprej veljajo epidemiološka priporočila Nacionalnega inštituta za javno zdravje, ki je z vzgojno-izobraževalnimi zavodi neprestano v stiku. Še eno vprašanje ima Slovenska tiskovna agencija. Ja, glede teh sprememb pri cepljenju so bili, se pravi glede otrok, so bili zdravstveni domovi, ki izvajajo cepljenje proti COVID-19, o tem že obveščeni, če ne, kdaj bodo. In pa zanima me, bo potekalo to cepljenje pod enakimi pogoji, kar se tiče
priporočil, se pravi, zdaj se priporoča osnovno cepljenje po 3 mesecih odraslim, poživitveni odmerek bo to veljalo tudi za otroke. Prebolevnikom, ki so bili prej osnovno cepljeni, se pa priporoča od 3 do 6 mesecev po polnem cepljenju. Se pravi, ali se te časovne razmejitve priporočila, ki zdaj veljajo za odrasle, prenašajo tudi na otroke? Hvala za vprašanja. Kolikor mi je poznano strokovno mnenje, se seveda časovni termini med posameznimi odmerki ne spreminjajo. Ta trenutek je na podlagi odločitve EME glavna, da narečem, bistvena sprememba le v tem, da seveda za poživitven odmerek oziroma k poživitvenemu odmerku lahko pristopijo tudi vsi starejši od 12 let, kajti zdaj je poživitveno cepljenje bilo odobreno zgolj za starejše od 18 let. Kar se tiče cepiva Moderna, pa je seveda zdaj možno pristopiti k cepljenju s cepivom Moderna od 6. leta dalje, do sedaj je veljalo seveda od 12. leta dalje. In hkrati še, kar se tiče Novavaksa s temi prihodom cepiva, seveda je to cepivo zaenkrat zaregistrirano za starejše od 18 let, tako da k cepljenju lahko pristopijo vsi starejši od 18 let. Zaenkrat so jasna navodila in odobritev za cepljenje s tem cepivom dvakrat, se pravi, da nekdo pridobi popolno imunost na podlagi 2 odmerkov cepljenja. Kar se tiče pristopa k tem spremenjenim oblikam cepljenja, seveda javni zdravstveni zavodi so oziroma cepilna mesta so obveščena to preko Nacionalnega inštituta za javno zdravje. Praviloma pa pričakujemo, da bodo javno zdravstveni zavodi, se pravi cepilni centri in pa cepilna mesta z tem protokolom pričeli v naslednjem tednu. Hvala. S tem so izčrpana vsa novinarska vprašanja. Ministru se zahvaljujem za predstavitev in odgovore na vprašanja.